Veliko je dobrih športnikov in veliko odličnih športnih rezultatov, v katere je vloženo trdo in ustrajno delo. Letošnje leto pa je bilo še prav posebej uspešno. Zimske olimpijske igre v Sočiju bodo zavedno zapisane v našo športno zgodovino. Naši junaki iger pa so se nam tokrat na slavnostni podelitvi v ljubljanskem Cankarjevem domu predstavili še v bolj svečani podobi. Ja, jaz sem zelo počaščen, da me je doletela ta čast, enostavno. Do sedaj sem to vedno gledal bolj po televiziji, zdaj pa je bil tudi sam del tega. Mislim, da še enkrat je bil, smo se malo spomnili na vse dosežke, ki smo jih vsi Slovenci dosegli v lanski sezoni in to je nekaj izjemnega, tako da biti del tega je pa ekskluzivno. Takole v odlični športni družbi so razglasili najboljše letošnje športnike. Pogled na sam vrh je ostal enak lanskoletnemu. Med dekleti je najboljša Tina Maze, med fanti Peter Prevc, najboljša ekipa pa je ponovno postala slovenska hokejska reprezentanca. Tina Maze je zaradi sprememb po tekmovalnem urniku svečano obleko morala pustiti na obešalniku in ostati na prizorišču tekem. Zdaj imam mogoče malo drugačne sanje, kot ko sem bila mlada. Potovanj imam precej že za sabo. Sigurno me še privlači, ampak so to prej. Si več želim biti doma in več s tistimi najbližjimi in imeti malo več miru včasih. Ampak kar se tiče pa kratkoročnih sanj, pa mislim, da so moje največje sanje to, da izpeljem dobro to sezono in se dobro pripravim za vsako tekmo posebej. Tole pa je nasvet elegantnega Petra Prevca vsem, ki se podajajo na športno pot. Kdorkoli se s kakšnim športom ukvarja oziroma kjerkoli področje, mislim, da je najbolj pomemben to, da je treba ustrajati, tudi če ne gre, treba še naprej probati in pol bo že prišlo nekaj.